Šamok, varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev na RTV-ju. Zanima me, dobili ste neko peticijo, pa tudi pritožbe ste že baje dobili glede termina, oziroma ko so premaknili termin večernih risank, ki naj bi bile predporočili, na zgodnejši termin, torej pred nadaljevanko strasti. Kakšen je vaš komentar? Jaz moram reči, da seveda podpiram pobudo, da programsko vodstvo televizije skuša paziti na gledanost tudi pred dnevnikom. To se pravi, če bi bil to nekako po njihovem mnenju doslej mrtvi čas, čas najmanj gledanosti, pozdravljam to, da se ukvarjajo s tem, kako dvigniti gledanost tudi v tem času. Vendarle, takrat so televizorji prižgani in je dobro, če je nek odstotek gledanosti tudi v tem programskem pasu. Nikakor pa ne zagovarjam tega, da so na račun otrok vzpostavili TV novelo Strasti, čeprav gre za domačo produkcijo, kar je vsekakor pozitivno, ne moremo žrtvovati nekega termina, ki je bil tradicionalen, družinski, in zdaj se je ta nesrečna risanka znašla med dvema povsem odtujenima programoma otrokom, to se pravi med Lotom in TV novelo Strasti. Ne pri Lotu in ne pri strasteh otroci niso več poleg kot gledalci. To se pravi, da bi morali mnogo bolj preudarno in občutljivo premisliti, kaj storiti v tem času, da bi zvišali gledanost, ki naj bi vplivala tudi na večjo gledanost dnevnika, ne pa tega storiti na račun otrok. Kaj predlagate? Več možnosti je. Jaz sem to zapisala tudi programskemu direktorju, direktorju televizije in generalnemu direktorju, da dajem pobudo, da se temeljito razmisli, ali prestaviti TV novelo v drug termin ali celo na drugi program. In da naj ostane časovni programski pas za otroke kompakten, da se ve, tukaj imamo pred seboj najmlajše gledalce in v tem časovnem pasu je program namenjen njim. Zdaj pa to raztrgan in popolnoma nehomogen pas programski. Se pravi, vi ste nekako posrednica med ljudmi in med televizijo? Jaz prisluhnem pritožbam gledalcev in poslušalcev in takrat, seveda, kadar se z njim strinjam, takrat to nemudoma sporočim našemu vodstvu in to je zdaj moje mnenje. Kako močan je vaš glas? Moj glas je tako močan, kakor je močen glas naše javnosti. Jaz sem povezana z njimi, lahko rečem, da sem sicer med zavodom in njimi, ampak vendarle poskrbim, da se sliši njihov glas. In to pot se popolnoma strinjam, popolnoma enako mnenje imam kot naši naročniki. Mislite, da bojo upoštevali? Glejte, gre za veliko nezadovoljstvo, še enkrat bom rekla, to je treba zelo preudarno preučiti, kaj in kako, kdaj premaknemo termin za otroke in računam na posluh vodstva.